Ampak zdaj za nekoga, ki pa recimo poslanec, kdorkoli že je, od kjere koli stranke je, štiri so, ki uživajo tudi, slišim ta njihovo odločitev, kar dosti podpore na terenu, reč, to je pa sovražna koalicija, to se pravi, tako rekoč neki čudni, ki jih je treba eliminirati. To so nosilci sovražnosti, to pa gre predaleč, to gre pa absolutno predaleč. In bi pozval tiste gospode, ki se v te stvari na ta način angažirajo, naj se kaj ne rečem, malce umirijo. Naj sprejmejo to, da lahko tudi misli drugače, da nekdo deluje lahko tudi drugače, oni se s tem ne strinjajo, imajo to vso pravico, naj to izrazijo na demokratičen način, ampak ljudi vnaprej diskvalificirati, mislim, da smo Slovenci te čase že pustili za sabo.